V občini Dolenjske Toplice letos izvajajo projekt Voda izvir življenja, ki ga sofinancirajo z državnimi in evropskimi sredstvi. V ta sklop pa je sodil tudi nedavni 13. likovni ekstempore pod okriljem tamkajšnjega kulturno-umetniškega društva. Na srečanju pod mentorstvom Nuše Smolič je sodelovalo 16 umetnikov, ki so slikali v tehnikah akril na platnu in akvarel. Rdeča nit ustvarjanja v kulturno-kongresnem centru je bila povezana tudi z vremenom, saj se je po pomladni suši napolnila sušica, deževalo je in snežilo. Letos je rdeča nit tema je voda, ker je nekako tudi najbolj idealno, ne samo zaradi današnjega vremena, ampak tudi, ker smo le v Dolenjskih Toplicah in vse skupaj na splošno zaradi samega razpisa, vse skupaj smo to ustvarjali, eno tako lepo tematiko. Likovna sekcija deluje v sklopu društva že skoraj 20 let. Večinoma ustvarjamo kar v prostorih tukaj le v občini in nas je nekako do 10 članov na delavnico, pač enkrat pridajo eni več, drugi manj, no, čisto odvisno, ampak nekako je ena taka udeležba. Večinoma radi člani ustvarjajo v tehniki akrila, akvarela in pa glede na njihove navade, no, so tudi zelo navajeni delati kakšne krajinske motive, lotimo se tudi portretov, tihožitja. Vsekakor pa je moj namen, da ne ostajajo samo v nekih njihovih lastnih okvirih, ampak da jih še razširimo znanja, pogum in tako naprej. Skratka, da se ustvarja tudi neka stabilnost, da bi lahko tudi sami prišli do nekega ključnega rezultata, cilja in da v bistvu sem jaz mogoče sem tista, kjera mečken drži prostor in poriva v ta pravo smer. Med udeleženci srečanja je bila tako glavnina iz njenih vrst, med njimi novomeščan Tomaž Kocovan. Sem zaprisežen akvarelist. Mislim, da sem kar reden član, sploh pa sedaj, ko imamo novo mentorco, ki nam veliko da in z veseljem prihajam sem. Ker je tema voda, imam vzdušje na morskem obali. Drugače pa sem krajinar, no, pa s kakšnem figurjo se tudi ukvarjam pa z rožami. Ja, moram reči, da kar precej razstavljam, predvsem na skupinskih razstavah, imel sem nekaj samostojnih razstav, tako da je kar prijetno. Na vsa srečanja ekstempore in na razstave se kar redno udeležujem, zaenkrat še. Zakaj? Druženje, slikanje, veselje do slikanja, ustvarjanja. Rada hodim na vsa likovna srečanja po celi Sloveniji, druženje, vedno kaj novega zveš od mentorjev, od prijateljev. Na razstavah pa tudi dobiš odziv gledalca, kako moje ustvarjanje uspeva. Tokrat se je pri iskanju motiva usmerila na lokalno okolje. Ker je vse manj vode, vse večja suša in tudi izviri termalne vode prihajajo vse globlje. Zato sem kopalko, ki gre nekako proti izviru te termalne vode. Te mehurčki so pa mehurčki ogljikovega dioksida, ki se tudi na našo termalno vodo, jih vidiš, se primejo. Nekaj udeležencev je prišlo tudi od drugod. Če se le da in če le mogoče, prihajam na srečanja, ki so v Dolenjskih Toplicah redno ali najbolj redno. Sicer pa bom ustvarjal tokrat v akrilni tehniki, sicer sem akvarelist po duši, no, bomo videli, kaj bo nastalo. Od tega srečanja pričakujem seveda prvič druženje, drugič res ustvarjanje in nabiranje izkušenj, namreč na teh likovnih srečanjih naberemo največ izkušenj drug od drugega. Zato so te srečanja tako prijetna in dobra za nas. 16 nastalih del bodo postavili na ogled 16. junija v Kulturno-kongresnem centru. Bodo pa v društvu poleg ekstempora sodelovali v projektu Voda tudi na druge načine.
potem mešani pevski zbor bo izdal zgoščenko s pesmimi na temo vode in naša gledališka skupina pripravlja predstavo Brbuč, tudi o tem mitološkem vodnem bitju. V topliški občini bo torej letos še bolj kot sicer vse v znamenju voda.